Delala si na toliko koncih sveta, videla mnogo trpljenja, kako te je v bistvu to zaznamovalo na nek način? Jaz bi mogoče predvsem rekla, da mogoče malo bolj cenim to, kar imamo tukaj. Ringelšpil. Zavrtite se z Jasmino Cehnar v Večerovem podkastu. Zdravo, dobrodošli v podkastu Ringelšpil, sem Jasmina Cehnar in nadaljujem pogovor z Ano Tasić, humanitarko, aktivistko, članico gibanja za pravice Palestincev in nekdanjo prostovoljko v begunskih taboriščih na Zahodnem bregu. Ana je tudi popotnica, vaditeljica smučanja, v zadnjem času pa predvsem kmetica na družinskem posestvu Valdek v Jerenini. Med pauzo sva se malce pogovarjale o v bistvu tem, kako v Izraelu nekako se veselijo tega, kaj se dogaja v Gazi zdaj trenutno, da to slavijo, da se iz tega norčujejo, da v diskoteki navijajo za to, da kako je to mogoče oziroma kaj vse se še dogaja. Ja, vse tako smo se že prej pogovarjali o tej indoktrinaciji pa dehumanizaciji. Ti v bistvu, če hočeš uničiti nekoga oziroma podlaga za vsak genocid je prvo dehumanizacija. Torej ti moraš razčlovečiti tistega, ki je nasproti tebe, da pač ga ne vidiš kot vrednega, da bi pač sobival s tabo kakorkoli. Pač isto so nacisti delali v holokaustu, zdaj pa pač Izraelci to delajo s Palestinci. Mislim, včeraj sem videla posnetek, ko se dva izraelska vojaka pač sta si pobarvala obraz, da sta kao malo bolj temna, pa sta imela na eni strani ekran, kjer je pač lačen pa ranjen dojenček iz Gaze joka, ona dva sta pa pač ponavljala grimase tega dojenčka. Zdaj, kak si lahko tak ogaben, kak si lahko tak gnil od znotraj, da se ti to zdi normalno in da to objaviš na internetu in da v bistvu s tem, če ne drugega, daš material Mednarodnemu sodišču za vojne zločine oziroma Mednarodnemu kazenskemu sodišču, da pač te lahko nekoč preganja. Ne vem, kak je lahko ena družba tako hudo zajadrala, da so enostavno, da se jim zdi trpljenje njihovih sosedov oziroma ljudi, ki so jim okupirali zemljo domove pred 80 leti, da se jim zdi normalno, da se zdaj norca delajo iz njihove bolečine pa iz njihovega stradanja. Se tudi to, da ne vem, pred Gaza je zdaj že 3 mesece v bistvu odrezana, sploh jim ne pustijo hrane noter, hrane, vode, medicin, mislim, nobenih zdravil in da grejo ti izraelski ekstremisti na mejo, kjer tovornjaki stojijo, pa uničujejo hrano, ki je namenjena Palestincem v Gazi. Kak si lahko tak pokvarjen? Ne vem, jaz nimam odgovora na to. Kam vodi vso to sovraštvo? Ja, jaz mislim, da to nič dobrega ne pomeni tudi za Izrael, ker ena stvar je to, da pač ljudje po vsem svetu se vedno bolj zavedajo, da pač s tako državo ali pa ne moreš sodelovati, da to je res prestoplo vse meje že zdavnaj. In ja, ne vem, drugače pa kaj bojo pa oni sami s sabo naredili, Palestinci recimo, oni vejo, zakaj se borijo, pač oni se borijo za svojo svobodo, pa vejo, da imajo prav, Izraelci pa, ko bo na neki točki ta družba dojela, da pač, da se niso borili za pravo stvar, da v bistvu so zločinci, da je cela družba v bistvu sokriva pri vojnih zločinih, pri zločinu genocida. Jaz ne vem, kak se potem rešiš tega, kak se ti v bistvu spremeniš, kak se popraviš. Ne vem, nimam odgovora na to, ampak jaz mislim, da tako, ko grejo te stvari, tako recimo izraelski zgodovinar, zelo znan, zelo fajn človek Ilan Pape, on si v bistvu razlaga to kot zadnjo fazo zionizma, da v bistvu kot znanstvenik pravi, da vsi indici kažejo na to, da bo v bistvu Izrael sam sebe zažgal oziroma uničil. Zdaj, kako dolgo bo to trajalo, pa koliko ljudi bo moralo umreti v postopku, seveda nihče ne ve, upam, da bo čim prej, pa čim krajše, pa da bo čim manj ljudi trpelo, ampak da na neki točki bo pač, ne vem, ali bo Izrael izginil, ali bo pač Izrael kot tak ne bo več mogel obstajati, zaradi tega, ker ne bo več imel na neki točki podpore mednarodne skupnosti, ker ne bo imel absolutno podpore ljudi,
ne politikov, ampak ljudi po celem svetu, ker nihče več ne bo hotel trgovati z njimi, ker se bojo med seboj skregali. Tako da jaz nimam pojma, kam to vodi, ampak ne v nič lepega za nikogar. No. Tudi izraelska družba je notranja zelo razklana. Ne? Ja, Izraelci so že ogromno je protestov, o katerih ne slišimo več kaj dosti v Izraelu tudi, proti vladi, ampak tak približno pol so, no, vlada Benjamina Netanjahuja ima približno polovico sedežev in v bistvu jih v parlamentu in jih podpirajo oziroma gor držijo ti izraelski skrajneži, ki jih pa večina ljudi v Izraelu vseeno ne mara. No. In večina ljudi zaenkrat še vedno v Izraelu je sekularnih, ne, kar je absurd zaradi tega, ker gre za judovsko državo, ampak so pa to niso po veri Judije, so etnično, kakorkoli že gledaš. No. In ti ljudje se zelo ne marajo med sabo. In v bistvu to, kar jih skupaj drži, je ta vzgoja, indoktrinacija, da so boljši kot drugi, predvsem boljši kot Arabci. In pa to sovraštvo oziroma to zdaj kot je v bistvu nekdo zunanji sovražnik napade, kar se jim je zgodilo 7. oktobra, je v bistvu zdaj to jih malo povleklo skupaj, ampak to zdaj že tako dolgo traja, da v bistvu tudi v Izraelu so ljudje, nekaj malega je bilo že prej, ki ugotavljajo, da to nima nobenega smisla, da so krivi pri vojnih zločinih, da trpljenje Palestincev ne bo nikoli rešilo problema nasilja, ne, da nasilje je to, kar se je zgodilo 7. oktobra, je v bistvu rezultat vsega tega, kar je Izrael delal 80 let prej, in da bo treba si izmisliti nek nov način, kako sobivati. Ampak zato pa je tudi odgovorna mednarodna skupnost, pa Izraelci, ki se bojo morali spremeniti. Kako pa spremeniš ljudstvo, ki je tako hudo, ne vem kaj sploh to, nacistično oziroma genocidno, pa jaz ne vem. Zdaj so celo se izraelski akademiki v bistvu nekako oglasili, ne, ravno danes te dni, da ne bodo mogli reči, da niso vedeli, kaj se dogaja. Ampak če rabiš 2 leti kot akademik, kot znanstvenik, za to, da ugotoviš, da si v bistvu zdaj rešuješ svojo kožo, ne, da si kao nekaj dobrega naredil, boljše to kot nič, absolutno, ampak absolutno prepozno, ne? Ker tudi izraelske univerze še vedno sodelujejo, vse izraelske univerze sodelujejo z izraelsko vojsko pri razvijanju orožja, zakaj sploh napadajo Gazo že 20 let? Zaradi tega, ker Izraelci testirajo orožje na Palestincih, testirajo svoje te, recimo, tudi IT tehnologijo, pa umetno inteligenco, v bistvu oni vse, kar lansirajo potem na trg orožarske industrije, testirajo na Palestincih in imajo primerjalno prednost z drugimi. Ne? In tu so univerze so krive zaradi tega, ker pomagajo razvijati ta orožja. Ne? Se ne gre samo za streljanje, gre za drone, ki letajo čez glave Palestincev skozi, gre za kamere, gre za ne vem sploh kaj vse drugega, ampak to oni pomagajo. Tako da ti profesori, ki zdaj podpisujejo peticije, kje pa so bili za njih 20 let. Ne? Tako da ja, boljše to kot nič, ampak absolutno premalo, pa absolutno prepozno. Ana, kako v bistvu človek sploh pride od tega, da od študentke mednarodnih odnosov in pa človekovih pravic postane aktivistka in prostovoljka na najbolj kriznih območjih na svetu? Ja, meni se to, mislim, jaz se nimam za neko aktivistko posebno, no. Jaz sem bila vedno zelo radovedna, zelo me je zanimal ta, temu rečemo, Bližnji vzhod, no, arabske države, in sem na svojih potepanjih, imela sem srečo, ker sem pozimi delala kot učiteljica smučanja, poleti sem pa potem imela nekaj denarja, pa sem se potepala. Tako da sem v bistvu pristala na Bližnjem vzhodu in tudi Palestina me je od nekdaj zanimala in sem potem našla način, da sem dalj časa tam ostala, čist po spletu srečnih naključij, pa malo dobre volje. In mislim, za mene so še vedno ljudje v arabskem svetu ali pa muslimanskem svetu, to so tako gostoljubni ljudje, ko pri nas si tega ne moremo predstavljati. Ne? Mi mislimo, da smo Štajerci gostoljubni pa prijazni, pa se smo, ampak to je nek čist drugi nivo tam. Ne? Tako da v Palestini recimo ne boš nikoli lačen, nikoli ne boš žen, nikoli ne boš sam ostal na cesti, vedno te bo nekdo spravil tja, kamor si hotel iti, tudi če bo večer, ali pa ti bojo pomagali do avtobusne postaje, ali pa te bojo povabili, da prespiš pri njih. To so res gostoljubni ljudje, ne? Niso to
to, kar naj bi mediji radi predstavili, da so to neki grozni teroristi, ki pač nikogar ne marajo. Ne. To so izjemno prijazni, pa gostoljubni in dobri ljudje. Ne samo v Palestini, tudi drugje, tudi v Jemnu, tudi v Iranu, tudi pač v Iraku, pač povsod tam naokoli, Egipčani, pa to so res prijazni ljudje. V bistvu tam, ko greš po ulici, pa recimo vprašaš koga, kje je hotel, reče, kak hotel, pridi k meni, ne, pa te prvič Skoraj vidijo. tak, ja, ali pa te bojo peljali tja, ne, ni da bo zdaj ti rekel, tu malo naravnost pa levo, ne, človek te bo peljal do tja, ne, tako da pač so... Arabski svet, muslimanski svet je fajn, pač imajo dosti problemov, ampak gostoljubnost je pa res na visokem nivoju. No. Le v Palestini, ti si bila tudi v begunskih taboriščih v Grčiji, pa v Afganistanu si v bistvu ženske pomagala učiti smučati in potem tudi, ko so talibani začeli ponovno prevzemati državo, si pomagala pri evakuaciji 70 Afganistancev. Mogoče kaj pa je iz tistega obdobja neka zgodba, ki ti je posebej, ne vem, blizu pri srcu? Ali pa, da je močna. Teh zgodb je zelo dosti. Verjamem. V bistvu, jaz bi rekla, kar se mene tiče, jaz sem samo imela srečo, da sem bila vedno nekako na pravem času, na pravem mestu. Afganistan me je pač vedno zanimal in se še vedno vračam. Jaz sem bila nazadnje tam pred 2 mesecema. Ja, in potem, ker sem pač malo imela znanja iz Afganistana, pa nekaj, ker sem bila prej pač po arabskih državah, dosti sem potem tudi v Grčiji lahko malo pomagala v begunskih taboriščih, ker je bilo ogromno Sircev, pa Iračanov, pa Afganistancev, ne. Ampak ja, mislim, vsem tem ljudem je skupno, ali pa vsem ljudem iz teh držav, da pač je v bistvu, da smo jih mi, Zahod, smo jim uničili življenja, ne. In Afganistan, in Irak, in Sirija, to so v bistvu države, ki so žrtve vojne, ki jih je predvsem Amerika sprožila, ne. Tako da, ne vem, meni je pač, jaz imam to srečo, da sem lahko dostikrat šla predvsem v Afganistan, imam zelo dobre prijatelje tam, mi je pa res vsakič hudo, ko grem tja, ko vidim, kak je huda revščina, vedno bolj, no, ker odkar so talibani prevzeli oblast, v bistvu večina mednarodne pomoči usahnila, prej je bilo, ne vem, 90% BDP-ja Afganistana je bila humanitarna pomoč, kar absolutno ni trajno, ne, trajnostno, ampak zdaj pa tega praktično ni in so ljudje službni, vse nevladne organizacije skoraj so se umaknile, ljudje pač res revno živijo, res, mislim, ogromno je lačnih, tudi tam umirajo otroci od lakote, ne, pa o tem več nihče ne poroča, ker je zdaj pač bolj aktualno poročati o Palestini in se mora poročati o Palestini, ampak lahko bi se pa tudi tudi o Afganistanu, ker so ga vsi pozabili, ne. Ampak mogoče ena zgodba, ne vem, pač Afganistan sploh je zelo lepa država, spet zelo gostoljubni ljudje, zelo prijazni in kot enkrat imajo za svojega, si pač njihov, no. Tako da se jaz bi rada pač, da bi čim več ljudi to vedlo ali pa da bi čim več ljudi imelo možnost vsaj malo slike pogledati, če že ne iti tja, no. Pa lahko greš zdaj normalno tja, zdaj pod to oblastjo in vse. Ja, sej v bistvu je hecno, zanimivo, da je zdaj bistveno bolj varno, kot je bilo prej, ker prej so pač talibani napadali ameriške pa tuje vojake, pa afganistanske vojake, ki so sodelovali s tujci, zdaj so pa oni na oblasti in v bistvu sami sebe seveda ne bojo napadali, ne. Tako da jaz sem bila zdaj, pač ker vodim za eno turistično agencijo iz Anglije, sem bila v bistvu po več krajih, kjer je bilo prej absolutno nevarno iti. Vizo moraš dobiti, potem pa spoštovati lokalne običaje. Oblečena sem jaz enako, kot sem bila pred revolucijo, no, pred talibanskim prevzemom oblasti. Mislim, dostikrat me ljudje tukaj vprašajo, ja, pa moraš potem ruto nositi, mislim, kot da je to največji problem na svetu, ne, pač marsikaj je hujšega. In če se normalno obnašaš, v bistvu tudi jaz kot ženska nikoli nisem imela težav. Je pa res, da sem tujka in da me ne vidijo kot, jaz nisem muslimanka, ne, in pač nisem briga njih za mene. Medtem ko afganistanske ženske so pa v izjemno težkem položaju, ampak so bile že prej, zdaj pač zadnjih 20 let, ko je bila Amerika tam, oziroma ko je Amerika okupirala velike dele Afganistana, je bilo pač nekaj več možnosti za izobrazbo za ženske v urbanih središčih, ki jim je zdaj bila ta možnost odvzeta, kar je katastrofa, ampak večina žensk že prej ni hodila v šolo, ne, in to malo poudarjamo, da
Ja, Taliban je absolutno to, da ti prepoveš deklicam pa ženskam od 12. leta naprej hoditi v šolo, pa da ne smejo delati, to je pač, to nima prostora v 21. stoletju, ampak kje smo bili pa prej? Pač je pa res žalostno. No. In tu pa spet mednarodna skupnost, ko je Amerika napadla Afganistan leta 2001, je bilo to kao eno od razlogov, ženske pravice, kje pa so zdaj spet, ne? Ni ženskih pravic, jih ni bilo takrat in jih ni zdaj in vmes so pač 20 let poskušali, da bi oni imeli nadzor nad Afganistanom, kar jim nikoli ni uspelo zares. Zdaj pa pač so v bistvu zapustili Afganistan, pustili ženske na cedilu in šli po svoje. Oni pa naj tam živijo, kakor vejo in znajo. Več profitabilno. Delala si na toliko koncih sveta, videla mnogo trpljenja, kako te je v bistvu to zaznamovalo na nek način? Jaz bi mogoče predvsem rekla, da mogoče malo bolj cenim to, kar imamo tukaj, zato ker to mi je vedno pač Slovenci skozi jamramo, ne. Pač pa to ni v redu, pa ono ni v redu, pa tega nimamo, pa onega nimamo, ampak v resnici pač kvaliteta življenja v Sloveniji, če imaš dostojno plačilo, je pač neprimerljiva z večino sveta. Imamo naravo, imamo čisto pitno vodo, imamo funkcionalno kanalizacijo, imamo smeti, nam odpeljajo, imamo pločnike, ki nam jih splužijo. Mislim, ne, če imaš življenje, si na bistveno boljšem mestu, kot pa večina ljudi po svetu. Tako da se mi zdi, da mogoče jaz to malo bolj cenim zdaj. Drugače pa to, da pač smo ljudje povsod enaki, se pa ni zdaj, da bi bili nekje boljši ali pa slabši. Pač, ne, vsi si enako zaslužimo živeti. Kakšno pa je v bistvu bilo življenje kot prostovoljke na teh vseh območjih? Ti si se počutila varno, recimo, si bila lahko samostojna ali si bila vedno vezana na neko organizacijo, preko katere si verjetno tudi kdaj šla, ne? Kako je bilo z financami, ne vem, si morala imeti denar za to, da si lahko si to privoščila pravzaprav? Ja, ne, mislim, da bi bila kje v kakršnikoli nevarnosti, sploh ne. V Palestini sem jaz pač prepotovala v Palestino pa cel Izrael v času mojega prostovoljstva, tako da, kar se tiče financ, tako da jaz sem bila tam v sklopu tega Evropske prostovoljne službe, tako da takrat dobiš neko štipendijo, ki je pač taka, kot je, no. Če zelo skromno živiš, lahko s tisto preživiš, drugače pa pač moraš imeti neke prihranke, da malo izkoristiš to leto. In za vse ostale projekte v bistvu enako, no, oziroma v Grčijo sem šla pač, ker sem imela čas, pa ker se mi je zdelo, da pač moram nekaj narediti, ker ko je bila ta begunska kriza, seveda sem bila to zelo naivna, ampak ja, pač prostovoljstvo je tako, da moraš, če hočeš iti nekam tujino, moraš pač imeti nekaj denarja, da lahko preživiš, ne moreš biti tam breme nekomu, ne. Tako da to je nekaj, kar je pač mogoče ovira. Ampak v Evropi imamo mi toliko nekih projektov, ko lahko greš ti kot prostovoljec, tudi če res skoraj nič nimaš, če bi želel iti nekam zato, da jaz mislim, da ne toliko zato, da komu pomagaš, ker s tem sveta ne boš spremenil, ampak da mogoče malo bolj sebe spremeniš, pa da se malo, pač pa da spoznaš druge ljudi, pa druge navade, je pa to vseeno dobra priložnost, ja, za kogarkoli. Zdaj, mogoče, ko te ne žene na krizna žarišča, kam greš najrajše? Jaz sem zdaj najrajše doma. Sem za večino kar v Jerenini nad našimi osli, drugače pa v Slovenskih hribih je najbolj fajn, se mi zdi. Ja. Mi imamo toliko lepega v Sloveniji, da moramo to bolj ceniti. Z izkriznih območij, tako kot si rekla, te je zdaj pot zanesla čisto neko nasprotno smer, ne, v zaspano vasico v slovenskih vasicah, med lame, osle, koze in pa kure. Si prav potrebovala to spremembo, to mirno okolje? V bistvu se je to tudi čisto normalno, mislim, čisto organsko zgodilo, ker smo mi to kmetijo že, mi smo tam že pač kupili pred 20 leti, no, in imamo živali že 15 let. Tako da, jaz sem bila, kadar sem bila tukaj, ko sem bila v Sloveniji, sem bila dosti v Jerenini, potem smo pa med korono v bistvu začeli razmišljati, kak pa kaj, in sem pač nekako ostala več ali manj zdaj tam.
In ja, zdaj mi je že malo, že v Mariboru mi je stresno priti, tako da ali sem v Jarenini, ali sem pa v Kabulu, vmesnega pa ni. Zdaj na vašem posestvu Valdek vodiš izobraževalni turizem, kaj točno to pomeni v bistvu? Jaz bi rada, tako se mi zdi, ker mislim, itak ne moreš sveta spremeniti, ne, ampak se mi zdi, da če damo otrokom pa odraslim možnost, da pridejo se malo z živalmi pocartati, pa ne samo, da se sprostijo, ampak tudi mogoče, da najdejo to svojo empatijo do živali, da se mi zdi, da če boš prijazen do živali, boš mogoče tudi malo bolj prijazen do ljudi, no, tako da kar jaz delam je bolj to, no, da otroci in odrasli pridejo k nam, da spoznajo naše živali, da jih lahko pocartajo, ne, nismo tako živalski vrt, ampak prav gremo not med čredo, smo pri konjih, smo pri oslih, oslički se nam, ne vem, dajo glavo v naročje, petelina božamo, lame polupčkamo, pač zelo taka malo drugačna izkušnja živali, zato ker se mi zdi, da ima vedno manj ljudi možnost biti v stiku z nekom, ki ni pes ali pa mačka mogoče, ne, in bi rada v bistvu to neko ljubezen pa spoštovanje pa mir, ki jo imajo živali, dala ljudem, pa da jo ljudje potem predajo naprej. To se mi zdi največ, kar lahko naredimo, no. To je tvoj majhni prispevek k miru, recimo. Miru na svetu, ja. Tako. Zdaj nudite pa tudi terapevtsko čuhanje oslov, kako pa to izgleda? Ja, sedeš se na klopco, pa počakaš, da pride osliček do tebe, ti da glavo v naročje, potem mu pa ušesa masiraš, pa potem ti še mogoče rit nastavi, pa hrbet, ali pa jih imaš potem 5 okoli, pa nimaš več dovolj rok, da bi jih čohal. V bistvu, ker pač je naš svet vedno bolj nor, pa vedno bolj kaotičen, pa vedno več stresa, si redko vzamemo čas, da bi se za 1 uro nekam sedli pa sprostili, ne, in osli pa pri tem pomaga, zato ker če pridemo tja živčni, pa napeti, pa jezni, se sploh nam ne bojo približali, ampak boš moral počakati, da oziroma, ja, osel bo šel od tebe stran, dokler ti nisi pripravljen na čohanje, ne, tako da v bistvu ti pomagajo, da se sam umiriš, sprostiš in potem se prepustiš njihovim mehkim noskom. In ljudje pridejo v živčni in to deluje, ali pridejo že umirjeni? Že? Mislim, da jih kar dosti pride že umirjenih. Moram še ugotoviti, kak tiste najbolj živčne k nam dobiti, ampak ja, mislim, zaenkrat imamo same pozitivne izkušnje. Ljudje so res, pač ker nad našimi osli ne moreš biti nenavdušen. Marsikdo reče, da nikoli še ni sploh pomislil na to, da bi z oslički se lahko cartal, ne, da so tak mirni, da so tak prijazni, tako da ja, jaz bi pač rada, ker je toliko grdega na svetu, pa o tem je treba govoriti, ampak da je tudi nekaj lepega, no, in da v bistvu mi to nekaj lepega damo naprej, no. Kje si pa dobila ravno osle? To pa je naš oče kriv, on se je zaljubil v njih, tako da jih imamo 18. 3 so večji, eno dalmatinko, enega istrskega, pa eno mešanko, imamo malo večjo drugico, pa mini oslički, zelo, zelo prijazni. Aha. Dobro, to je pa kar čreda, no, moram reči. Ja, poleg vseh lam in vsega ostalega. Ja, dosti jih je, ja. Dobro, veliko si govorila tudi o upanju. Ne vem, ti imaš upanje v tem negotovem svetu? Ja, nočem biti negativna. Glede na vse, kar gledamo, tudi, ne, zdaj smo sploh pozabili na to, da so podnebne spremembe tiste, ki nam najbolj grozijo. Sem jaz zelo težko optimistična, ampak brez upanja pa tako se lahko samo usedeš pa čakaš na smrt, tako da pač neko upanje pa moraš vedno imeti, ne, in sploh kar se tiče Palestine, če Palestinci nimajo možnosti, da bi izgubili upanje, potem ga mi tudi si ne moremo tega privoščiti, da jih pač da obupamo, ne, tako da ja, upanje, kak je rekel Edward Said, da izguba upanja je nemoralna, zaradi tega, ker potem v bistvu ti da pravico, da pozabiš oziroma da se delaš, da to ne obstaja, ne, tako da ja, treba je imeti upanje. Če bi poslušalcem tega podcasta lahko dala eno popotnico, en stavek, ki ga naj odnesejo s sabo, kaj bi bil? Da ne verjamete vsega, kar slišite o kateremkoli delu sveta, ampak da je treba brati, razmišljati, raziskovati, pa si potem ustvariti svoje mnenje na podlagi resničnih dejstev. Hvala, Ana, da si sedla na Ringelspiel.
Hvala tudi vam, gledalci in poslušalci. Vabim vas, da sledite Ringelšpilu na YouTube kanalu in pa na katerem od kanalov za podcaste. Nam sledite na www.večer.com. Se vidimo, slišimo in beremo.